Praznovanje so začeli s povorko, nadaljevali pa slovesno, tudi s podelitvijo zahval, priznanj in odlikovanj. Vsi so ponosni, da društvo uspešno deluje v korist krajanov že od davnega leta 1882. Metlika je bila prva, Mokronog 13. glede ustanovitve prostovoljnih gasilskih društev na ozemlju nekdanje Slovenije in današnje Slovenije seveda. Ponosni smo na to, da danes praznujemo 140 let delovanja. Zato se moramo zahvaliti predvsem naprednim krajanom Mokronoga, ki so 1882. leta ustanovili takrat imenovano požarno brambo. Začetki društva so bili težki, vendar se je sčasoma opremljenost izboljševala. Zdaj imajo torej lepo urejen gasilski dom, znanje za uspešno sodelovanje na intervencijah, sodobno opremo in vozila, med drugim najnovejšo pridobitev. Gre za vozilo z 5000 litri vode, črpalko, zmogljivost črpalke je 2400 litrov na minuto, ima tipizirano opremo, se pravi po opremi naj bi imelo isto opremo, ampak smo v teh časih, v 25 letih se je pa tudi tipizacija tako spremenila, vozilo se je spopolnilo, mi smo tudi tukaj neke dodatne opreme noter dali. Zato se v prvi meri zahvaljujemo občini Mokronog Trebelno, ki je prispevala znaten del sredstev, in seveda tudi donatorjem in ostalim krajanom, ki so omogočili nakup tega vozila in s tem veliko pridobitev za naš gasilce in tudi širšo okolico. Novo vozilo ima tudi opremo, ki pride prav ob poplavah. Z njo so od 12. aprila posredovali že 33-krat. Ponosni smo na to, da lahko danes rečemo, da je v društvu usposobljeno velika števila gasilcev za vse vrste nesreč, požarov, poplav, tudi žleda in snegolomov. Gasilec mi pomeni to, če lahko pomagam človeku, ki je pomoči potreben, pa da lahko tudi prenašamo znanje na mlajše. Gasilska veselica pa se je ob jubileju zavlekla globoko v noč.